Pozdravljeni. Tokrat v Menikih eden izmed najbolj prepoznavnih bolidov poznih 70-ih let. Na vrsto je prišel Brabham BT-46. Verjetno se marsikdo sprašuje, kateri bolid je Brabham BT-46. Namreč, verjetno ni tako zapisan v spominu vseh navdušencev po šifri, kot po lastnosti pod izpeljanke B. Namreč, ta bolid, ki ga vidimo tu, je imel neko posebnost, namreč. BT-46B je tisti z vetrnico v zadku. In verjetno sedaj dobro veste, zakaj je danes na vrsti ta model. A brez skrbi, zgodba okrog tega bolida Formule 1 je še bistveno bolj zanimiva, kot lahko na prvi pogled zdi. Namreč do te rešitve so prišli postopoma in tudi druge izpeljanke so vredne naše pozornosti. Najprej je treba razumeti, da Brabham v 70-ih letih je bil ena izmed najbolj revolucionarnih ekip. V njej so se znašli seveda kot lastnik Bernie Eccleston. Imeli so tudi genialne posameznike, kot seveda Gordon Murray, ki je tokrat pri modelu 46 pokazal vso svojo neizmerno genialnost in nekonvencionalnost. Da bi razumeli, zakaj je prišlo do tega izjemno zanimivega modela, je treba pogledati malček predhodnika. Model BT-45 je bil prvi bolid ekipe Brabham, ki je imel motor Alfa Romeo. Predtem so uporabljali vse prisotni Ford Cosworth DFV. Ko so ugradili ogromni Alfa Romeo tipo 115 / 12, je nastal izjemno šokat, širok in težak bolid. Gordon Murray je imel težave samo ugradnjo tega motorja, ki je bil 12-cilindrski, ampak kot med blokoma je bil 180 stopinj, torej ploščati motor. Poleg tega je bila poraba goriva večja kot pri Cosworthu DFV, zato je bilo treba nekako misliti drugačen rezervar, večji. In vidimo tu eno izmed lastnosti prvih Brabhamov, torej hladilnike na prednjem delu bolida. A za sezono 78 je hotel Gordon Murray napraviti nekaj izjemnega. V tistih letih so se mnogi inženirji trudili narediti bolide s čim manjšim zračnim uporom, torej s čim manjšo čelno površino. In že proti koncu sezone 1977 smo lahko videli prototip modela 46. Vidimo ga lahko na maketah, kajti imel je starejši tip praktično barvne scheme s pokroviteljem Martini in seveda številki 7. In sedaj, če si ogledamo te fotografije, bomo opazili tam na bokih nekaj čudnega, neobičajnega. Neke srebrne cone, ki niso bile nič drugega kot izmenjevalci toplote. Kot ste opazili, tudi tu na maketi izpeljanke B ni tistih klasičnih prednjih rež, ker bi zračni tok šel do samih hladilnikov. Gordon Murray si je zamislil, da bi celotna površina lahko služila kot neke vrste hladilnik za velikanski motor Alfa Romeo, da bi tako nekako izničil tisti hendikap, ki so ga pri ekipi Brabham tako dobili.
Težava je bila v tem, da se je Gordon Murray zaračunal. Površine še zdaleč niso bile dovolj velike, da bi se lahko ta motor hladil. In čeprav mnogi časopisi so nekako upeli hvalnici te ideje, se je pokazala kot neuspešna. Na začetku sezone 1978 smo tako videli še zmeraj tisti starejši čokati BT-45. Na to je prišel na vrsto novejši model. Prebam BT-46. Ker smo videli, da se je ideja iz prejšnjega modela preselila tudi v tega novejšega. Namreč tu na izpeljanki B lahko vidite, da ima bolid klasični profil na prednjem aerodinamičnem stabilizatorju. Če pogledamo vraben BT-46, bomo videli, da temu ni tako. Tam spredaj so nameščeni hladilniki. Seveda, malce bolj oži od tistih, ki smo jih videli na predhodniku, ampak tam so. Vidimo lahko tudi dva hladilnika pri straneh, ki sta prisotna tudi na drugih, nadaljnih različicah. Ampak Gordon Murray je moral iskati neko zasilno rešitev, ki mu pa ni bila všeč. S hladilniki tam čez prednjo os je seveda porušil tisto naravno uravnoteženost samega bolida. Sezona 1978 je znamenita po prihodu bolida s stalnim efektom. To je bil sprva Lotus 78, ampak predvsem Lotus 79. Ki se je razlikoval od vseh drugih bolidov potem, da so bili na samem dnu izklesani kanali, ki so služili kot generator Venturijevega efekta. A mnogi si mislijo, da talni efekt lahko pride samo, če na dnu imamo podobno obliko tej, ki jo vidimo na Lotusu. Če pogledamo to poenostavljeno schemo, bomo videli, da Venturijev efekt je v bistvu generiran zaradi različne hitrosti zračnega toka pred, v in za kanal. Gordon Murray je razmišljal, kako bi lahko nekaj takega upeljal tudi pri ekipi Brabham. Mnogi izmed vas boste sedaj dejali, no ja, skopiral bi idejo, ki jo je videl pri Lotusu in zadeva bi bila več ali manj rešena. Seveda, tak način razvoja je izjemno pogost v svetu Formule 1, ampak Gordon Murray tega ni mogel storiti, ker ploščat motor Alfa Romeo v bistvu ni dovolil, da bi tu na dnu bilo dovolj prostora za Venturijeve kanale. Vidite, izpušne cevi so v bistvu na tistem dnu, a Gordon Murray se ni predal. Hotel je rešiti obe dve veliki težavi modela BT-46 na en mah. Namreč spomnil se je rešitve, ki jo je videl pri ameriških kategorijah na prototipu Chaparral in v zadek montiral vetrnic. Iz prednjega dela je hladilnik pomaknil zadaj. In ta vetrnica uradno je skrbela, da je zračni tok tu za vozniško kabino hitreje tekel skozi in tako izboljšal hlajenje. Saj taka je bila uradna razlaga funkcije. Ampak poleg tega je ta vetrnica vlekla zračni tok tudi izpod bolida, ko ga je pospešila in tako smo dobili podobno zadevo kot Venturijevo kanal na Lotusu, ki sem ga malce prej omenil. Zadeva je delovala. Delovala je popolno, namreč model Brabham BT-46B se je prvič pojavil na veliki nagradi Švedske. Seveda, ta del je bil mnogo časa pokrit,
pri ekipi Breba, niso hoteli, da bi kdo drugi videl to rešitev, ki je bila genialna in hkrati enostavna. Na sami dirki smo lahko videli, kako učinkovita je ta zadeva. Namreč v prvih fazah je bil Mario Andretti presneto hiter s svojim Lotusom, kot običaj. Takrat se je zgodilo nekaj zanimivega. Namreč na Tirelu Pironija se je pokvaril motor in progo je zamazal z motornim oljem. Mario Andretti seveda je znižal hitrost. Takrat se je za njim prikazal Niki Lauda. Stisnil je plin in ga prehitel po zunanji strani, kot da Mario Andretti nima bolida s talnim efektom in kot da na sami progi ni bolja. In sedaj se bomo vrnili k eni izmed urbanih legend glede modela BT46B. Tisti fantastični zmagi, mnogi trdijo, da je bila ta izpeljanka prepovedana. Ni res. Bilo je kar nekaj diskusij, ampak uradnega protesta glede veljavnosti te vetrnice nikoli ni bilo. Na naslednji dirki so mnogi šefi ekip dejali, da bodo protestirali Brebama, če se bo pojavil s to rešitvijo. Ampak, ko je Bernie Ecclestone videl Colina Chapmana na letališču, mu je bilo vse jasno. Colin Chapman je že začel risati, kako bi za Lotus 79 montiral dve vetrnici tik za Venturijevi cevmi. In takoj mu je bilo jasno, da Lotus z vetrnico bi bil bistveno hitrejši od njegovega Brebama. In zato se je odločil, da model 46B ne bo več nikoli videl svetovnega prvenstva Formule 1. Pri ekipi so se vrnili nazaj na tisti prvotni model, ki pa je tudi dosegel eno zmago. Na tragični veliki nagradi Monze, kjer je umrl Roni Peterson. Ta zmaga je bila rahlo kontroverzna. Namreč v ponovljenem štartu sta prehitro speljala že precitirani Mario Andretti in Gilles Villeneuve. Prečkala sta cilj kot prvi in drugi, ampak dobila sta kazen. Vsak pribitek minute. In tako je zmago odnesel Niki Lauda z recimo temu navadnim Brabhamom BT6. A zgodbe še ni konec. Namreč obstaja še tretja izpeljanka, ki jo je bilo pa mogoče videti samo na prostih treningih velike nagrade Avstrije. Seveda, Gordonu Mariju ni bilo všeč, da je imel hladilnike tu spredaj in skušal jih je postaviti malček bolj zadaj. In to je mu je nekako uspelo z modelom BT46C. Ker je takoj za prednji kolesi montiral dva hladilnika, ki jih je tik pred tem snel z dveh Volkswagen Golfov. Zadeva seveda ni delovala. Oba voznika sta se pritoževala nad izgubo končne hitrosti in nad nekako čudno uravnoteženostjo. Zopet ideja, ki je bila zanimiva, ampak neuspešna. Vidimo lahko, da bolid, ki je dobro znan večini navdušencev Formule 1, ima še bistveno bolj zanimivo zgodovino kot tista edina izpeljanka, ki je nekako zapisana v splošnem spominu navdušencev Formule 1, ki je bila prisotna samo na eni dirki in tisto dirko tudi zmagala. Brabham BT46 je zagotovo eden izmed tistih pomembnih menikov v Formuli 1. Z izpeljanko B pa nam kaže, kako je praktično domiselnost inženirja nad vsem tistim, kar lahko velevajo pravila. Danes za ta kratek uvod v zgodovino tega zanimivega bolida je pa to vse. Hvala za vašo pozornost.